V likovnem salonu Kočevje je bila odprta nova slikarska in kiparska razstava. Gre za dela umetnice iz Vipave Anje Krajnc, ki se predstavlja s kiparskim ciklom Nevidno, vidno in serijo slik pod naslovom Utelešenje divjine. Avtorico smo povprašali po motivih in navdihu za ustvarjanje. Pri kipih gre za to, da sem odlivala noge in roke od ljudi, ostalo sem pa jaz sama zmodelirala in to z materiali, ki nekaj povejo o tem človeku. Recimo vosek je krhek, lomljiv, a hkrati je močen in drži celo strukturo. Na teh kipih sem uporabljala tudi čipke, ki predstavljajo vez s prednicami, pesek, ki predstavlja eno minljivost. Tako da vsak material pove nekaj o tem človeku, ki sem ga portretirala in tako te njegove lastnosti, ki so nevidne očem, postanejo vidne. Pri slikarskem ciklusu pa gre za to, ko gremo v gost ali v naravo, narava postane del nas. Se pravi, da se zgodijo neka prehajanja med našimi telesi in med naravo ali pa med mojim telesom in med telesom nekoga drugega. Se pravi, skušam naslikati, kako se ta meja med nami in med drugim zabriše. Se pravi, kako vstopamo v ta gost ali pa vstopamo v enega drugega človeka in kako to na nas tudi vpliva, nas spreminja, nas preobraža. Kateri motivi recimo prevladujejo v vaših delih, mogoče tudi kje, odkot črpate navdih? Prevladuje predvsem narava in človek. To pa zato, ker me zanima prav ta prehajanja, no, med človekom in med naravo. Lahko vidimo gost, lahko vidimo morje, lahko vidimo par, lahko vidimo otroke, ki se zgubljajo v teh gozdovih ali igrajo v teh gozdovih.